Gledališka igralka, zaposlena v Mestnem gledališču ljubljanskem, je v svoji dolgoletni karieri igrala v številnih odrskih uprizoritvah, v celovečercih in televizijskih nadaljevankah. Za vlogo v filmu Kratki stiki je prejela nagrado Vesna, pa Dnevnikovo nagrado za izjemno odrsko stvaritev za vlogo Marte v drami Ta obraz. Je tudi radijski glas, pa nekdanja televizijska voditeljica in upam si reči tudi kritična opazovalka družbe. Tjaša Železnik, lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo, hvala. Hvala za vabilo. Hvala, da si se odzvala vabilu. Pred začetkom snemanja sva se dogovorili, da se bova tikali. Ker se že poznava. Tjaša, kako si, s čim te trenutno zaposluje življenje, s čim se ukvarjaš? Pravzaprav največ v Mestnem gledališču ljubljanskem igram predstavo Zaprta vrata, ki je tudi maturitetni tekst, tako da nas je veliko dijakov prišlo pogledati to predstavo. Moram povedati, ker imam glih zdaj to možnost, da so fenomenalni gledalci, da si ne bi mislila, ker sem jaz recimo hodila v osnovno šolo, smo bili dosti bolj razgrajaški, tako da so super. Hkrati z Markom Naberšnikom pripravljamo film po knjižni uspešnici Belo se pere na 90, česar se zelo veselim. Čaka me pa tudi nov študij predstave v Magalaju sred maja, tako da pestra pomlad. Zelo pestra pomlad, ja. V nekem intervjuju si rekla, da kot gledališka igralka, tako kot najbrž veliko oseb, ki dela v teh poklicu, opazuješ ljudi in svet okoli sebe. Kaj trenutno opažaš? Kaj bi izpostavila? Te kaj posebno skrbi, morda tudi razveseljuje? Kako gledaš na aktualno družbeno klimo? Marsikaj me predvsem skrbi, ne? Glede na to, da sem mama in da je moja hčerka stara 11 let in je na pragu življenja, me skrbi, kaj bo s tem svetom, kam drvi. Mislim, da drvi v nek prepad na mnogih področjih, tako da to so stvari, ki me zelo skrbijo. V končni fazi zelo bistveno že sam mir na svetu, ali se ga bo dalo ohraniti ali ne, kaj postaja ljudem pomembno, kako instant je vse postalo, kako hočemo vse zelo na hitro, kakšne so vrednote, ki jih upeva ta svet. To so stvari, ki me skrbijo predvsem, no. Pa seveda narava in okolje. Veliko je teh tem, o nekaterih bova tudi v nadaljevanju spregovorili, ampak vendarle za začetek, kaj pomeni biti gledališka igralka? Nekoč je nekdo, mislim, da je bil gledališki igralec, rekel, biti gledališki igralec je res težek poklic, ampak neprimerljivo težje je biti gledališka igralka. Ja. Najbrž je imel kar prav, ampak jaz sem si od nekdaj želela biti igralka in v tem poklicu zares uživam. In tudi najprej sem si želela odra, čeprav ko sem enkrat film spoznala, sem si želela biti tudi filmska igralka in tudi v tem zelo uživam. Ampak oder je pač moj prostor, kjer se lahko res nekako izživim sebe in to, kaj svojo notranjost in v gledališču zelo rastem. Ni pa lahko, ne. Se mi zdi, da kljub vsemu je tako kot pri drugih področjih v življenju nekako pozicija ženske vseeno drugačna kot pozicija moškega v gledališču. Še vedno se mi zdi, ne glede na to, da so se stvari zelo spremenile, tudi v tem obdobju, ko jaz delam gledališče, se pravi, to je zadnjih 30 let, je bilo včasih drugače, kot je zdaj. Ampak še vedno pa se mi zdi, da je moškim lažje. Moram pa povedati eno zelo zanimivo stvar, da kljub temu, ne, pa recimo v Mestnem gledališču ljubljanskem je vodilni sektor, več ali manj so samo ženske, kar se mi zdi, da je zelo pohvalno in da mislim, da je
ne da mislim, ampak to je dejstvo, da je Mestno gledališče ljubljansko eno najbolje organiziranih, najbolje vodenih gledališč, po mojem, v Sloveniji. Ne? In da tudi druga gledališča imajo direktorce, ne vem, Koprsko gledališče, dolgoletno direktorico je imelo tudi Celjsko gledališče, pa Kranjsko gledališče. Tako da ženske v bistvu v tem smislu v gledališču niso zapostavljene. Je pa res igralka, je pa ena drugačna pozicija. To sem te želela vprašati, ali je zaradi tega ženskam, igralkam kaj lažje? Ali si bila kdaj tretirana ali pa imela občutek, da te jemljajo drugače, zato ker si ženska? Zagotovo. Imam ogromen slabih izkušenj, predvsem ko sem bila mlajša. Ne? Od, ne vem, zmerjanja, nekih seksističnih pripomb ali pa bod lepa, pa bod tih, takih stvari. Moram pa reči, da zdaj, ko imamo pa direktorico žensko, ne, se pa kar se vlog tiče, dosti bolj, dosti več je poudarka, da bojo tudi ženske igrale. Da ne bo samo moški tisti, ki bo glavni, ampak se zelo skrbi za to, da ženska, recimo, da smo tudi igralke, imamo glavne vloge, da so seveda različno, no, ampak da se bolj da poudarek temu, kaj bodo igralke igrale, ne? In da je tudi odnos mogoče malo drugačen, glede na to, da je ženska direktorica. Mislim pa, da ja, predvsem zdaj sem že toliko starejša in imam toliko izkušenj za sabo, da se mi kaj takega, kar se mi je, ko sem bila mlajša, ne dogaja več, no? Tudi strani, ne vem, režiserjev. Režiserji pa vendarle so vseeno po večini moški, malo je ženskih režiserk, ne. Čeprav jaz z ženskami zelo, zelo rada delam, tako da... V zadnjem času lahko vidimo uprizoritve, ki se ukvarjajo tudi z močnimi ženskimi liki, če lahko tako rečem. V preteklosti se mi zdi, da ni bilo tako. Kakšen je tvoj občutek oziroma kakšno je pravzaprav stanje glede tega? Koliko je teh glavnih vlog žensk, koliko teksta ima ženska na odru, ne nazadnje. Mislim, da se je v preteklosti veliko tudi o tem govorilo. Včasih je veljalo, da v bistvu na akademijo sprejmejo več moških, zaradi tega, ker je več moških vlog. In res, klasika ponuja velike in zanimive moške vloge in manj ženskih zanimivih. Mislim, da je bila Nora tista, ki je prva bila vloga, ki se v bistvu ženska postavi zase. Pa še to je bilo v nekih momentih kar naivno napisan, ne. Jo je treba zdaj tudi z enega drugega zornega kota pogledati. Ampak ja, seveda, tako kot vse, prihaja na oder več takšnih tem, kjer se žensko tudi bolj celostno obravnava. Dostikrat je bila ženska samo kot funkcija. Se mi zdi pa, da na televiziji, razen redkih izjem, je še vedno ženska v neki funkciji, ne, televizijske serije, ki sem jih jaz recimo delala, ne. Ali sem neka žrtev, ali sem samo ženska, ki pokaže tudi nežnejšo plat moškega ali pa kot neka protiutež. Nisem pa jaz, ne zanima serije scenarista, ne zanimam ženski lik, ki ga igram. Ni bistven, ne. Tega je zaenkrat pri nas še precej premalo, kar lahko pogledamo na raznoraznih televizijskih platformah, ne, koliko je teh serij, v katerih imajo ženske glavne vloge in ko se žensko tudi, ne vem, v nekem zrelejšem obdobju, ne, da so samo mlade ženske in njihove zgodbe pomembne. To meni se zdi dosti problem tudi slovenskega filma, ne. Že dobijo mlajše igralke neke vloge in zanimajo nas zgodbe nekih mladih ljudi, manj pa nekih zrelih žensk, ne. Tega mislim, da zaenkrat še ni. Čisto konkretno te bom vprašala, kako se počutiš ob recimo nekih seksističnih vicih in hecih, ki jih lahko slišimo in videvamo v televizijskih nadaljevankah, na primer?
Niso mi hecni. Kako shajaš s tem? Težko, vedno se borim. Jaz že takrat, ko smo delali televizijsko serijo TV Dober dan, ki pa v bistvu je polna tega, je polna nekih že rahlo šovinističnih šal, seksističnih pripomb, sem se zelo borila, ampak niso me zelo resno jemali. Žensko se zelo hitro potem opredeli kot težavno, komplikatorko. Vidim, da skozi vso to mojo kariero, da so moški s svojimi pripombami dosti bolj resno bili vzeti kot pa ženske. Sploh pa neka mlada punca, ki je prišla pravkar iz akademije, noben jo ni zelo resno jemal. No. Tako da zdaj je drugače in tudi, ne vem, vsak dvakrat pomisli, preden bo pred mano rekel kakšno tako šalo. Ne. Ni več teh pripomb, ne. Oziroma pač tudi sem toliko suverena, da lahko zabrusam nazaj, kaj si mislim, ampak včasih pa ni bilo tako. No. Ampak je pa res, da sem dostikrat mogla kakšne stvari tudi ali preslišati, pogoltniti, na nek način se stran obrniti in ne soočati s tem, zato da sem vedela, da bom še dobila delo. Ne. Da bom ene stvari malo zamižala na en uč. Ne. Ja, veliko se namreč govori v javnosti ali pa tudi v neki napol javnosti o tem, koliko je pravzaprav nekega spolnega nasilja, šovinizma, seksizma in tako naprej in kako ženske to prenašajo in so tiho. Zakaj so tiho? Mia Skrbinac je, mislim, da pred 3 leti izpovedala tudi javno svojo zgodbo, svojo izkušnjo s spolnim nasiljem. Takrat se spomnim, da je po družbenih omrežjih kar nekako preplavil družbena omrežja hashtag Nisi sama, pa vendar je bil nek občutek, da je Mia Skrbinac kar precej osamljena v tej zgodbi. Absolutno je ostala sama. Razen podpore, ki smo jo pač javno ali pa manj javno izkazali, pravzaprav se ni ta Pandorina skrinjica odprla. Ne. In tudi razumem na nek način, zakaj se ni, ker sigurno to ni osamljen primer, čeprav jaz dejansko, da bi prav nekega da bi nasilje občutila, ga tudi nisem. No. Moram reči, da bi ne vem, takih izkušenj nimam. Ampak prostor je tako majhen in vsi se poznamo in vsak je od nekoga prijatelj ali pa zelo dober sodelavec ali pa ščitimo drug drugega, ker smo ali prijatelji ali celo mogoče kakšni so skupaj, so v parih in tako naprej. Zelo majhen prostor je in si predstavljam, da si predvsem mlade igralke, in jaz sem prepričana, da so mlade igralke bolj deležne tega, kot potem ženske v srednjih letih. Seveda, ko si ženska v srednjih letih, nisi več tako zanimiva in tako atraktivna, verjetno. In predvsem se pa znaš postaviti zase, kot mlada igralka, ne, in da se ne upajo izpostaviti prav zaradi tega, da ne bi ostale brez dela, da bi se komu zamerile, da mislim si, da lahko se ti zgodi, da enostavno potem ne delaš več tega poklica, pa si rečeš, a je ta cena vredna tega, da ga ne bi več opravljal tega poklica samo zato, ker si nekaj povedal. Si povedal izkušnjo v tem majhnem in tako zelo povezanem prostoru. Ne? Ampak teh izkušenj je veliko. Predstavljam si, da jih je. Za kakšno jaz vem, ampak se pravim, vsi so mogoče raje tiho v enih stvareh, prav zaradi tega, da se ne bi izpostavljali in da ne bi bile posledice prehude. Opažam, da je domala na vseh področjih, v vseh družbenih sferah to neka taka javna tajna. Ja. Vsi vedo, vsi vidijo, vsi slišijo in nihče nič ne reče. Ja, majhen prostor smo, ne. Se mi zdi, stvari, ki so se dogajale na Hrvaškem, pa v Srbiji, da so vendarle to malo večje. Si predstavljam, ampak
nisem prepričana, če imam čisto prav. No. Ali so pa enostavno ženske bolj pogumne ali pa bolj drzne, ali pa da se jim zdi, da se morajo res postaviti zase. Mogoče mi tega nismo še prišli tja. Ampak vendarle te bom vprašala, če smem, kako si na lastni koži izkusila to stereotipizacijo žensk? A ne, ženske dajo nas v nekakšne predalčke, to vse vemo. Ne? Ja. Jaz vedno rečem, da če pa kaj res znam, pa igrati ne preveč pametno blondinko, da ne bom rekla neumno. Se pravi, zelo veliko takih vlog sem v življenju odigrala. Ne? In šele zdaj, ko postajam starejša in z našo direktorico na čelu našega gledališča, dobivam vloge, ki niso take. Ampak tudi sem tja znam. Tako da znam tako celo paleto teh ne preveč pametnih blondink. Od, ne vem, švedske guvernante do, ne vem, Maje iz Jesenice. Ne, ker sem pač blond, ker sem nežnejši tip ženske, ali kako naj temu rečem. Težko je o tem govoriti, ne? Zelo težko, ampak že na sprejemnih sem videla, da sem dobila, ti ne boš tega poklica zdržala, ker si tako nežna in občutljiva. Ne? Čeprav jaz sem vse prej kot nežna in občutljiva in tudi takrat sem bila nekdo, ki se zna boriti, konec koncev jaz sem atletinja. Jaz sem hči svojega očeta, ki je močen, ki me je spodbujal v vseh stvareh, in moje mame, ki je tudi absolutno inteligentna in močna ženska. Tako da nisem samo to, kar zgledam, ampak absolutno se me je dostikrat jemalo samo na podlagi tega videza in rada sem urejena in to ne gre z umetnostjo skupaj. Ne. Umetnost je malo zanemarjen videz in predvsem nek intelektualen videz, ne, vse ostalo. Tako da sem rabila več časa kot mogoče nekdo, ki že izgleda tako, da sem dokazala, da to absolutno nima veze s tem, kakšen je moj igralski potencial. Ne? In kaj vse jaz lahko prinesem kot človek, kot ženska, kot oseba v nek študij, v neko predstavo. Ne? Tako da še danes se moram s temi stvarmi soočati in boriti. Je pa lažje, seveda, po vseh teh letih izkušenj in pa z neko zrelostjo. Tudi ta naivnost, ki jo na začetku imaš in kažeš, nekako izgine. No? Tudi z vsemi temi slabimi izkušnjami, seveda. Ne? Omenila si nežnejši spol, ob tem sem pomislila na prijateljico, ki je zdravnica in je ob neki priložnosti dejala, da jo vedno znova čudi, kako to, da se ženskam pripisuje nežnejši spol, pa neka šibkost. Čeprav smo ženske vendarle v tem biološkem smislu, medicinskem smislu močnejši spol. Tako je, ker je recimo prag bolečine, ki ga prenesemo, precej višji kot moški. Ampak se tudi ta nežnost in nežnejši spol prinaša ful enih kvalitet. Ne? Mogoče smo tudi bolj sočutne in znamo malo bolj vplesti vse, ki so za mizo, ne samo enega, ali pa samo sebe izpostavljati. Ne? Se pravi, tle so tudi ena cela vrsta kvalitet, ki jo tudi nežnost in večja občutljivost prinese. Ne? Se ti zdi, da ženske z leti pridobivamo na moči ali jo izgubljamo? Jaz mislim, da absolutno pridobivamo, vsaj pri sebi, bi rekla, in tudi pri svojih kolegicah. Ne vem, izkušnje, ki jih imam, življenje, ki ga imam, ki je za mano, me je naredil močnejšo, me je naredil pametnejšo, me je naredil modrejšo, bolj apatično, mislim, empatično, apatično tudi v enih momentih, moram reči. Ampak, ja, močnejše mi, absolutno. Moje naslednje vprašanje se bo seveda nanašalo na to zapoved večne mladosti in lepote.
ženska moč naj bi bila v lepoti in v privlačnosti in tako naprej. Zato sem prej vprašala, seveda se strinjam. Jaz mislim, da se večina žensk strinja z nama, da smo z leti močnejše in v tem smislu boljše. Ampak vendarle, kako pa doživljaš to družbeno normo, to zapoved večne mladosti? Ja, enkrat sem slišala, da po 40. ženska rata nevidna. Se pravi, in da je to veljalo včasih, ne, recimo, ko je moja mama postala 40, da so se te reki začeli. Temu se absolutno upiram in verjamem, da je tako, ampak z tem kultom lepote in mladosti, ki pa ga vidimo na vsakem vogalu, pa je težko se starati, seveda. Zelo težko in se s tem, ne bom rekla glih vsakodnevno, ampak zelo pogosto tudi jaz ukvarjam. Predvsem zato, ker je moj obraz dostikrat pač viden, ne, in na odru, in na kameri. In to so stvari, s katerimi se zelo veliko ukvarjam. Ampak ne vem, kaj ne rečem. Borim se vsakodnevno s tem, pač poskušam, seveda, ker malo se držim za te bilke mladosti, ki jih še imam v sebi, kire pač so in jih poskušam poudariti, ne. Ampak staranje je neizogibno, ne. Tudi nisem pristaš nekih blaznih posegov v obraz, predvsem zato, ker se mi zdi, da tudi starejši obraz veliko prinese lahko v gledališču, ne, da je nujno, da tudi tazga vidimo, ne samo lepe in zglajene, ampak ja, to je tema, v kateri zelo veliko razmišljam in me okupira. Ta zahteva večne mladosti se mi zdi, se dotika že zelo, zelo mladih deklet, paradoksalno, ne? Po drugi strani pa vendarle opažam cel kup starejših žensk, ki se zavestno zoperstavljajo pravzaprav tej zahtevi. Tudi znane osebe, hollywoodske igralke, ki odločno v bistvu zagovarjajo to staranje, dostojno staranje, brez posegov. Pa ne me narobe razumeti, ne bi rada polemizirala o tem, kaj nekdo lahko ali pa ne sme delati s svojim telesom. Ampak vendarle, tudi ta trend je zaznati. Absolutno in ga zelo podpiram. Upam, da bom lahko tudi jaz zaenkrat se še držim, da ne posežem po kakšnih drastičnih lepotnih posegih. Se mi zdi, da je pomembno, da ženske, ki imajo neko svojo pozicijo, ki so prepoznavne, ki so, dajmo reči, slavne žene, da se zavzamejo da so vrednote nekje drugje, ne samo v videzu, ne? V tem, kaj ona lahko naredi kot igralka in kako lahko kljub temu, da ni ne vem, zelo spremenjena ali pa da še vedno zgleda toliko, kot je stara, ne pa veliko manj, ampak v končni fazi pa vsi pol občudujemo Demi Moore, ki zgleda, kot da bi bila spet 30, ne. Saj jaz ne vem, kako zgleda v resnici, ker vidim samo posnetke, ampak dosti bolj spoštujem, ne vem, Olivijo Colman ali pa, ne vem, Kate Winslet, ki se zares obe nekako postavljata. Zato tvoja vrednost je, kdo ti si, kakšen si, kako deluješ in eno je make-up, eno si pa ti doma v pižami in da je čisto v redu, da se moraš sprejeti, kakršen si. Hollywoodske igralke omenjaš 6 let je po vzniku tega globalnega gibanja Me Too. Kaj se je spremenilo? Se je kaj bistvenega spremenilo? Jaz mislim, da se je. Jaz mislim, da če ne drugega, je bilo jasno pokazano pač nekaterim moškim, da neke oblike obnašanja pač so nedopustne in da so kaznivo dejanje, če ne drugega. In potem se mi zdi, da se je sprožilo, da je teh stvari manj, ne. Seveda so kakšne stvari še vedno za zaprtimi vrati, za katere ne vemo, ne.
Tako da mislim pa, da se premikajo, kar se tega stvari na boljše. In da smo vsi bolj pozljivi na to, kakšno je obnašanje in kaj je dopustno in kaj absolutno ni. Če pogledava na dogajanje v širši regiji, že v preteklosti so svoj glas proti spolnemu nasilju zelo jasno in glasno povzdignile gledališke igralke, filmske igralke v Srbiji in na Hrvaškem. Ravno v preteklih dneh pa je vzniknila novica, bom kar prebrala, no. Skratka, na seznamu režiserjev, ki so osumljeni spolnih napadov, se je znašel tudi hrvaški režiser Dalibor Matanić, avtor uspešne televizijske nadaljevanke Novine. Zdaj, ta Večernji list je to zgodbo objavil. Jasno je, da je odjeknila tudi zato, ker je bil omenjeni režiser velik podpornik gibanja MeToo in tudi zagovornik pravic žensk. Nekako se je boril proti nasilju nad ženskami. Kakšna ironija na nek način, ne? Ampak Absolutno. Kako komentiraš to dogajanje, da se morda tudi moški, ki so bili v preteklosti nasilni ali pa so sedaj osumljeni nekega nasilja, a se lahko spreobrnejo, a je to zgolj krinka? Se kaj takšnega dogaja tudi pri nas, najbrž se, pa morda ne moreš o tem javno govoriti, ampak... Težko rečem, no, ampak vsi pri nas ni nikogar, ki bi se dejansko blazno boril pri nas je vse tako, nekje tli na površini, nimamo nekih takih izgredov, niti nimamo borcev za pravice, nič od tega ni, ne. Se mi zdi pa pravilno, če so vse te obtožbe, mislim, da imajo pač neko dejansko podstat, pol je prav, da je človek pač nekako odgovarja za to, oziroma je kaznovan, če je potrebno, absolutno. Zakaj? Mogoče pa ravno zaradi tega, ker je vedel, da v nečem dela narobe, da je hotel iti na cesto s transparentom za ženske pravice. Absolutno to razumem, ampak se mi zdi prav, da se te stvari razkrijejo, no, kakor se najbolj dajo, ne. Kot sem prej rekla, je pa pač naš prostor drugačen, se mi zdi, no. Omenjava gibanje MeToo. Trenutno poteka obsežna mednarodna kampanja imenovana My Voice, My Choice. Podprle so jo prav tako nekatere hollywoodske igralke in igralci. Kako pomembna je po tvojem mnenju takšna podpora? Kakšno je tvoje stališče do družbene angažiranosti umetnic in umetnikov? Jaz mislim, da ljudje, ki imajo neko prepoznavnost, je prav, da povejo in se zavzemajo za prave stvari, da so na pravi strani, tako kot midve danes. In da če imaš to neko platformo, na kateri lahko ene stvari izražaš, da to tudi izkoristiš, ne. Seveda po svojem čutenju in videnju zadev. Recimo ravno letošnji Oskarji, ne, so se mi zdeli en tak zamujena priložnost, no, za nekatere igralce, ki so pač tam dobili Oskarja, gleda jih cel svet, so zelo prepoznavni. Recimo mlada igralka, ki dobi že drugi Oskar in je seveda čudovita igralka in absolutno si ga je zaslužila, ampak ona ni tega govora, ki ga je imela, razen tega, da je povedala, da se je strgala obleka, ne izkoristila za nič. Svet pa kriči od enih velikih problematik in Amerika sploh. Kaj vse se tam dogaja, kar ni prav, in s tem tudi vpliva na ves drug svet, da mogoče tone, tako kot Amerika na nekaterih področjih, ne. In tam je super možnost, da vsaj delno, sploh če imaš film, ki se ukvarja z neko tematiko ženske, ali pa tematika kot Christopher Nolan, ki je dobil Oskarja za Oppenheimerja, od človeka, ki je naredil atomsko bombo v tem času, in da ti,
Kad dobiš tega Oskarja, tega niti malo ne nasloviš, mi je žal. Ne? Tako da mislim, da ja, moramo, če imamo to neko javno podobo, vsaj na glas povedati o stvareh, za katere se zavzemamo, ki se nam zdijo prav, da opozorimo na neke stvari, ki se delajo narobe. No. To se mi zdi, da je vsak seveda po svoji vesti in po svojem razmišljanju nočem vsiljevati nečesa, ampak se mi zdi, da je prav, zato sem prej omenila Kate Winslet, ki tako zelo govori o ženski in ženskem telesu in da koliko težav je imela skozi kariero, da so rekli, ja, sam shujšati moraš. Ne, ti ne boš nikoli igrala, ti glavnih vlog ne boš igrala, ti boš vedno ta prijateljica. Je rekla, zakaj? In zdaj o tem govori na glas, ne. Se pravi, tudi če imaš, ne vem, da nisi popolna in da ne izgledaš kot, ne vem, najlepša možna, ne vem, igralka, da še vedno je pot zate. Tudi v igralskem poklicu, tudi na vseh drugih področjih. Jaz zdaj govorim o igralstvu, ki ga še najbolj poznam. Ne. To so zelo močna sporočila, so dobri zgledi za mlajše generacije. Ja. Kako gledaš na to popularizacijo feminističnih idej v javnosti? To mi malo pomaga. Kaj na eni strani misliš? Zelo se popularizira feminizem kot tak. Hkrati pa je prav tako stkan s potrošništvom. Postaja tudi nekakšen produkt. Ali pa bom tako rekla, če imamo na eni strani vse več osveščenih mladih oseb, deklet in fantov, po drugi strani opažamo tudi izrazito seksualizacijo mladih deklet. Če pogledamo samo Instagram, TikTok. Kako misliš to navidezno protislovje? Ne vem, težko rečem. Ne vem. TikToka sploh ne spremljam, jaz sploh ne vem, kaj tam je. Ja, od tega, da ženske se več ne brijejo, imajo sive lase, do tega, da gledamo videospot, kjer so ženske in te ženske, ki so recimo pevke, nekatere, no, ne vse, ki so tudi vzornice našim otrokom, ki so še čisto majhni, ne, pa so res pomanjkljivo oblečene in vse je zelo seksualno in erotično in tako naprej. Ne vem, kaj naj rečem, pač jaz se s tem ne strinjam, meni se to ne zdi prav, ne? Ampak a sem jaz mogoče zastarela, a jaz mogoče sem iz enega drugega časa, se sprašujem. Mislim, ne vem, pa da je to samo neka, tako kot so si ženske včasih, ne, niso niti gležnjev pokazale, potem je bila pa tista prva, ki si je drznila imeti malo krajše krilo. A je to zdaj to? Ali pa ko so začele ženske se osvobajati, tako da so začele mini kikle nositi. Ne vem. Zato sem te tudi tako vprašala, kaj dejansko misliš. Absolutno se mi to ne zdi v redu. Ne? Tudi mislim, da je žensko telo sveto in da nekako ni potrebe, da je tako zelo razgaljeno in tako zelo vsem na očem. Ampak to je moj pogled. Ne vem, mogoče bi neka mlada punca zadeve drugače interpretirala. Ne. Zelo znan je bil tisti dopis neke ravnateljice iz ene od Valdorfske šole, ja. Iz ene šole, kako ne smejo se punce oblačiti tako in tako, da ne bodo fantje zmedeni. Jaz verjamem, da so fantje zmedeni v teh letih, ampak to se mi je zdelo, pa po drugi strani spet nedopustno, ne. Da kratiš svobodo, da v nekem poletnem dnevu punca ne more imeti majice brez rokav. Ne. To so spet težko tle. Imam seveda zelo jasen pogled, kaj jaz mislim, ampak težko vsiljujem neko svojo misel mladi punci, ki želi mogoče pokazati vse, kar ima. Ne vem. Omenila si, da si tudi mama, hči imaš. Kako komuniciraš z otrokom?
te vizualne podobe. Jaz sama, recimo, ko se sprehajam po tem našem najlepšem mestu na svetu, do tega si tudi menda kritična, opažam te podobe. Kako komuniciraš to s svojo hčerko? Ja, jaz predvsem njej hočem vcepiti pozitiven odnos do svojega lastnega izgleda, do lastnega telesa. In ker neverjetno je, ne, da je otrok v bistvu star 11 let, pa že ima neke, to bi moralo biti pa drugače. Jaz bi morala izgledati pa tako. Lepši so taki lasje. Tako da predvsem hočem ji dati ta pozitiven občutek in da je mislim, da je krasna, da je čudovita in da je toliko več kot sam ta svoj videz, da ima ogromno talentov, da ima toliko kvalitet in da je to bistveno. Ne? Predvsem pa tudi to, kakšen človek bo do drugih, kako se obnaša, koliko ima empatije, kako se bori ne samo zase, ampak tudi za druge. V tem smislu jo poskušam vzgajati in imeti pozitiven občutek do same sebe, ne? In do hrane in do vsega. Težko pa rečem, glih pred časom sem videla en oglas, dve mladi punci v spodnjem berilu, ne? In sem se spraševala, komu je namenjen ta oglas, ne? In kako, mislim, da midve s hčerko tega še nismo nekako niti opazili, tako da nismo imeli zaenkrat še teh pogovorov, ne? Ampak komu je namenjen, ne? Jaz spodnje perilo se vedno kupim sama, ne vem, ampak tle sem ne vem, a je bil namenjen meni, ne? In zakaj je bil tak, kot je bil? Ne vem. Ampak to so samo vprašanja, ki jih na tem mestu zastavljam vsem in sebi. Ja. V nekem intervjuju, Tjaša, si rekla, da si šele v srednji šoli si upala na glas izreči, da bi pa morda bila igralka. In da si takrat doživela tudi neko mero posmeha, dvoma in tako naprej. To sem ga tudi kasneje, ne? To sem ga tudi kasneje, zaradi tega videza, kar sem prej omenjala, ne? Prenežna, preplaha, ne moreš biti igralka, ampak na odru se zgodijo druge stvari, ne? Se stvari drugače odvijajo. In še dan danes, ker nekaj odigram, jaz si nisem predstavljal, da ti to zmoreš, da je nekaj toliko ognja v tebi, da si ti taka, da lahko po mizi udaraš. Tako prav vsakič znova, pa zdaj sem res že dolg na odrskih deskah in sem res že zrela ženska konec koncev, ne? Ampak še vedno na to naletim in v bistvu na te predsodke absolutno sem kot pa mlada punca konstantno naletela, ne? Saj ti tega ne moreš, saj ti tega ne znaš, ne? Tako da jaz dostikrat rečem, da sem v svojem življenju zelo daleč prišla, glede na to, kako plaha sem bila, kako sem se rada, se še zdaj v bistvu, se rada potegnila vase, kako sem se včasih znala res dobro narediti nevidno, ne? Da sem lahko se ukvarjala s tem poklicem, ki ti že, mislim, katerem se pa res moraš zasvetiti, moraš se pokazati, moraš znati biti glasen, ne? Tako da, ja. Kako pomembna je pravzaprav tudi spodbuda mladim dekletom danes? Kako gledaš na ta sistem, v katerega so deklice vpete, ta šolski sistem? Koliko je progresivnosti, koliko je rigidnosti, v kolikšni meri se dekleta in fante ne nazadnje potiska v neke družbeno pričakovane vloge? Mislim, da je to še vedno zelo prisotno, ne? Od punčk se vedno pričakuje, da so pridne, ubogljive. Še vedno je tako. In tudi zdaj, tudi v razredu od moje hčerke opažam, kar me zelo moti, da se v bistvu te, ki delajo težave,
Ne? Oni so vedno nekakovato, ne? Se jih ne izpostavlja, se jih ne kaznuje. Ne? Hkrati je pa cel razred recimo, označen kot problematičen. In vse te punčke, ki morajo biti in tudi so pridne, poslušne in tako naprej, so tudi problematične še zraven zaradi vseh teh fantov. Ne? Se pravi, to se mi zdi, ne vem, da smo v nekem sistemu, ki se dovoljuje ljudem, ki delajo težave, zdaj moram prav izbirati prave besede, barabe na nek način, da se jih tolerira. Ne? In ponavadi so punčke pridnejše in one so samo še zraven. Ne? Zraven ne krive, ne dolžne, no? Včasih pokasirajo te kazni, ki jih dobi recimo cel razred. Zelo je veliko te kolektivne krivde, se mi zdi. Ampak mislim, da se ni to tako zelo spremenilo, da tle nismo neki progresivni v vzgoji, imam občutek. No. Tudi pri nas je vedno veljalo, ne. Takoj, ko sem ratala malo bolj glasna, ja, to pa ni. Ali pa malo bolj, ne vem, da sem mogoče kdaj kaj preklela. Jaz sem vedno dobila reakcijo, da si, ti tudi, ne? Kakor samo znotraj nekih mej se lahko obnašaš, vse ostalo si pa že malo prostaška, si že malo preveč glasna, to se pa za žensko ne spodob. Ne, saj vidimo recimo na televiziji, ne, do katere mere ženska recimo si lahko neke šale dovolj, si jih ne. Vedno je moški ta šaljivc, ki je lahko vse. Ženska pa mora biti, in to sem jaz tudi kot sovoditeljica, ne, meni je bilo veliko manj stvari dovoljenih kot moškim kolegom. Ne. In oni so šaljivi, vsake stvari so potem zabavni, imajo jih rajš in ženske in moški. Ne. In tudi se vidimo več voditeljev kot voditeljic. Ne? In voditeljice ponavadi povejo tiste pomembne stvari, da vemo, kam gremo, katerih tem se bomo dotikali. Moški so pa vse ostalo, ne? So pa zabavljači in si lahko dovolijo. Ne vem, nismo iz teh okvirov, mislim, da v naši družbi še nismo izstopili. Ne? Žensko se potem takoj mazo, ta je pa malo, kako je glasna, kako je problematična. Ne? Takoj, ko mal se izbori, poskuša izboriti neke svoje poglede, čeprav so, proti moškim še vedno recimo niso tako zelo zahtevne, ne? Se veš, o čem govori. Mogoče ne znam čist, ko malo skačem iz teme na temo. Malo skačeva iz teme na temo, ampak to je tako kompleksna problematika, pravzaprav življenje, o katerem danes tukaj govoriva. Poskušam predvsem svojih izkušenj, ki so vseh teh 30 letih vendarle bogate. Ja, pred oddajo sva govorili pravzaprav o teh izkušnjah, življenjskih izkušnjah, tudi soočanja s predsodki, spolnimi stereotipi, prestopanjem meja in tako dalje. Omenjala si eno anketo, eno mini raziskavo, ki jo je pravzaprav naredilo, mislim, da društvo, ali je to združenje dramskih umetnikov, mislim, da je takrat naredil jaz ne vem, kakšni so bili pa rezultati v resnici. Tukaj bi mogel nekdo povedati, ki se je s tem bolj podrobno ukvarjal, ampak o tem, kakšnega nasilja ali pa česarkoli si bil deležen kot morda zgolj neprimernega vedenja. Tako, ali pa, ja. Koliko je bilo teh izkušenj? Jaz sem potem poskušala razmišljati o njih in sem videla, da sem veliko, ampak sem že prej rekla, od zmerjanja do neprimernih opazk, tega je bilo veliko, ampak ne znam, mislim, da sem veliko zavoljo tega poklica in želje po delu in želje po vključiti se v te procese potlačila. In se sploh v resnici niti ne spomnim. Vem samo, da jih imam nekje v telesu, čutim, da sem bila deležna tega. Ne? In tam je bilo eno vprašanje, pa tudi zdaj se ne morem spomniti, kaj je bilo. Ali ti je kdaj
kdo pristopil na ta in ta način in me je kar srh spreletel. Jaz sem se spomnila tega občutka, da sem jaz to doživela, kdo je to naredil, kdaj je naredil, kako, pa se ne spomnim v resnici. No. Nekaterih stvari se spomnim, ampak dejansko so dolg nazaj in prudko poimensko pa situacijsko nočem več o tem niti govoriti. Je pa res, da če sem v takih situacijah, zdaj pa, da je mogoče kakšna mlajša igralka deležna česa podobnega, se poskušam zavzeti za to, da se kaj takega ne zgodi. Čeprav se mi zdi, da je tega manj, no? Da se je svet v tem smislu spremenil. In pa da so tudi mlade igralke drugačne, kot sem bila recimo jaz. Da se znajo bolj zoperstaviti, da so mogoče samozavestnejše, da so drugače vzgojene. Ta občutek imam. Tako da, kar je dobro. Zelo dobro. Kar je zelo dobro. Ja. Veliko več se tudi o tem javno govori. Tako. S tem se nenazadnje tudi spreminja neka kultura patriarhata, v kateri vendarle še vedno živimo. Ampak mogoče za zaključek tega pogovora, Tjaša, kaj bi svetovala svojim mlajšim kolegicam? Kaj bi rekla nenazadnje svojih hčerki? Glede česa? Svoje pozicije? Glede pozicije, glede tega, kako biti in živeti v tem, da si deklica, da si ženska. Kako se soočati s to pozicijo drugosti vendarle? Ja, boriti se, ne. Biti čim močnejši in pač ne dopuščati nekaterih stvari. Saj marsikaj se da povedati tudi na čist prijazen in čist lep način. Ni treba, da tako iznoriš ali pa greš na barikade, ampak da se je treba boriti. No. Mogoče še ena zanimiva zadeva, ki je nisva zdaj se je dotaknile, in to je pravice, ki jih ženske imamo. Ne. Se pravi, pravice do odločanja o svojem telesu. Jaz to skozi v bistvu govorim svojih hčeri. To so stvari, v katerih odločaš ti. To so tvoje pravice, ampak niso samoumevne, ker vidiš, kako se jih krati. V teh stvarih se zelo veliko pogovarjava. Tle se je treba boriti. To, kar so si ženske pred nami izborile, ker še pred 100 leti ni bilo volilne pravice. Ženska je bila še nedavno praktično drugorazredni državljan, last v nekih kulturah pred tem. In v 20. stoletju so se začele stvari spreminjati. In jaz to poskušam, to moramo ohraniti in se za to boriti. Ne? In vedeti, kaj nam pripada. Ne? In ne dovoliti moškim, nekaterim seveda, nekateri absolutno spoštujejo ženske, zelo, zelo, da bi nas postavili nazaj v neko funkcijo, v kateri nočemo biti več. Če kdo to želi, absolutno. Naj bo samo, ne vem, žena, mati in tako naprej za štedilnikom. Če želi, vsak ima pravico, da je to, kar želi biti. Ampak pravice, ki so se pa že izborile, niso same po sebi pomembne. Držati jih moramo in vedeti, da nam pripadajo. Ne? O mojem telesu, in to velja za mojo hčerko, lahko odločam samo jaz, ne. Gospod nekje sivobradi in sivolasi, ki ne ve, kaj je biti ženska in kakšno je žensko telo in koliko enih stvari se v njem dogaja. To zdaj vem na pragu menopavze, da mi imamo vulkane in vse in nabitost čustev in vsega, tako da je zelo lepo biti ženska, včasih pa je težko, ampak treba se boriti, no, treba biti pogumen, kar se najbolj da. Govoriš seveda o teh težnjah po retradicionalizaciji naše družbe, ki smo jim priče zadnja leta. Tukaj so javne manifestacije po tem, da bi ženskam odvzeli že priborjene pravice. Poleg sivolasih moških so tudi mladi fantje. Prizadevajo. Mislim, na nek način jih razumem, zaradi tega, ker je res lepo imeti kontrolo. Ne? Vsi si želijo imeti kontrolo nad nekom, ampak enostavno to ni tvoj prostor in to ni tvoja pravica. Vsak naj zase in ne govoriti o mojem imenu, ne govoriti o meni, ne govoriti o imenu vseh žensk ali pa kako bi morali biti. Ne, res ne.
Tjaša, najlepša hvala, da si vzela čas. Hvala za obisk studia in za tale krasen pogovor. Hvala tudi tebi za vabilo.